Vlada hoče ukiniti 100% subvencioniranje dijaške prehrane z zakonom o šolski prehrani. Zakonom o malem delu vsem dijakom odvzema možnost opravljanja dijaškega oziroma študentskega dela. Poleg tega pa so cene dijaških prevozov izjemno visoke. Osnovna subvencija znaša le 7%. Z zakonom o uveljavljanju pravic iz javnih sredstev se ukinjajo štipendije vsem mladoletnim dijakom. Stanje na področju štipendij je že sedaj slabo, saj je v šolskem letu 2008-2009 za državno štipendijo zaprosilo slabih 40 tisoč dijakov, medtem ko jih je bilo odobrenih le nekaj več kot 23 tisoč. Ta podatek je pomemben, ker kaže na izjemno potrebo po državnih štipendijah, saj lahko sklepamo, da so slednje dodeljene le polovici vseh prosilcev. Naj omenim, da osnovna državna štipendija znaša le 36 evrov, kar pomeni, da je izredno nizka, a še vedno za velik del dijakov nujno potrebna. Poleg tega številke kažejo, da je polnoletnih dijakov po grobih ocenah le slabih 10%. Sedaj pa naj bi Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve ukinilo še štipendijo vsem dijakom do 18. leta, otroški dodatek pa od 18. leta naprej. Menimo, da se vlada ne zaveda pomena, ki ga ima srednje šolstvo. Torej država zaradi osnovnošolcev dijakom ukinja brezplačno prehrano, zaradi študentov pa štipendije. Kam smo prišli? Ali srednje šolstvo v Sloveniji res vsem odveč? Ali smo dijaki res takšen problem v tej državi? Namesto da bi vlada občasno naredila kakšen korak v pravo smer, jim očitno to ne gre najbolje od rok. Zdrava pamet bi ob dejstvih, kot sta veliko število prosilcev in nizka štipendija, pripravilo spremembe, da se dijakom nameni več in višje štipendije. A žal grejo pri nas stvari v obratno smer. Dvig cenzusa za pridobivanje štipendije je sicer prednost, a žal mladoletni dijaki od tega ne bodo imeli nič, saj sploh ne bodo več upravičeni do štipendij. Samo še v razmislek. Ministrom in vladajočim ni težko govoriti o dolžnosti staršev, da morajo sami poskrbeti za svoje otroke, saj njihove plače niso minimalne. Ob tem pa se velik del prebivalcev komaj preživlja. Ko bodo lahko tudi vladajoči z minimalno plačo poskrbeli za svojo družino, naj se oglasijo in izpeljo predvidene spremembe, prej pa ne. Na Dijaški organizaciji Slovenije pozorno spremljamo vsa aktualna dogajanja in opozarjamo, da so predvidene spremembe za dijake nedopustne in nesprejemljive. Predsednika vlade smo že pozvali, naj z vso resnostjo premisli o spremembah na področju dijaškega življenja. Upamo, da bo vlada začela delovati tudi dijakom v prid, hkrati pa opozarjamo, da krčenja naših pravic ne bomo le mirno opazovali.